Brez dvoma vsaka tvoja želja srcu nov ukaz je. In kamen sem, ki sveti v temno noč, ko mi rečeš, da me ljubi. Nuša je znala potem, da zna zelo dober uriskat. Matevša, znaš tudi ti. Nisem, ne vem, če sem daj to probavil sploh. Mogoč malo stran od mikrofona, ampak vseeno, lahko slišimo. Dobro. Je bil Matevš. No, Nuša, lahko ti pokažeš, kako to gre. Ja, meni se zdi, da mi ne gre to več. Ne, dej. Kaj je bil en tak jutrni kiki? Ja, jutrni. Sicer je pa Nuša znana tudi potem, da zna jodlat. A, ti znaš, to si se naučil? Ne. Nisem ga še slišal. Jaz tudi nisem tega probaval, ampak lahko probam. Dej probi. Ravno kar je nekdo zažvižgal. Nuša, kaj pa žvižganje? To pa, če pa to, Matevš, tukaj se pa preda. Tukaj se pa predam, ja. Veseljak. Veseljak. Radio z nasmehom.